Prevedi župnije, svetega Jožefa na delu prav lepo zdravljeno vsem. Zlasti v prvi vrsti imam nastopajoče, ki je vsem svorogodnim predpisom. Lepo pozdravljam tudi vas, dragi obiskovalci, pa posebej opominjam, pozorite na duhovnike, dekane še vidim, ki je tukaj. Torej, vsi prav lepo pozdravljeni, želim, da bi se lepo počutili med nami in da bi doživeli en lep prvi nadmeni dan. Torej, naj pesem prepeva med nami, spremimo besedilo, ker je bi napeval in to ponesimo vse doma. Lep dan vsi.
zbor sveštega Jožefa, ki se je pod vodstvom porodnokinje Mete Prelož in organista Boštjana Črneta predstavil z zlatoma Martina Železnika v tri rešenih sveta in Ignacija Platina je vrak Ča. V teh dneh se zaključuje leto posvečenega življenja, ko smo v katoliški cerkvi skušali pobliže spoznati življenje in delo ljudi v redovnih skupnosti. Med slovenskimi cerkvenimi svedatelji je mnogo duhovnikov in redovnikov, ki se jih bomo nakratko spomnili tekom današnjega pevskega srečanja. Od naslednjih se nam bo predstavil pevski zbor Prodeja, župnije svetega Martina iz Moravč. Zapeli pa nam bodo pesmi brata Gerpiča, Ave Marija in bratja Laubauerja, Delojze Damava, Marijino Lojsko. Organist Tomaž Pernar, porodnikinja Elizabeta Pernar. Thank you.
Šolinka je vstopila leta 1881. V Ljubljani je zasebno študirala glasbo in za obliko opravila izpit iz petja, klavirja in orgel. Poučevala je na osnovni, nato pa na meščanski šoli in zasebnem učiteljišču pri Šolinkah. Vodila je cerkveno petje pri Šolinkah in glasbo v zavodu. Večina njenih skladb je bila namenjena samostanskemu zboru in domači šoli. Le malo pesmi je napisanih. Ena njenih bolj znanih je Egerajstvo. Predstavil se nam bo mešani zbor Župnije Peče. Za skladbama Angelika Hribarja, Milo nekaj rod človeški in Vinka Vodobilca, Tisoč slavospevov krasnih, pod vodstvom robotkinje Anice Kos in organistka Katja Kos. Oh.
gospoda Polina Satnerja. Bil je škofijski kolovdator za Orfe. Najbolj znane njegove pesmi, Dio Maria, Terapetne, Čuj prišal veseli glas, Kedaj iz Veliča prišel boš in milo nekdaj od človeške. Za skladbama Johannesa Švajcarja, Sankta Marija, in Bredešči, nebo mimo solzne oči, se nam bo presagil mešani zbor župnije trzim. Organistka Natalija Nataša Predi, zborovodja Franci Banko. Thank you.
Gregorij Zadnar se je rodil v Novem mestu leta 1851. Bogoslovje je študiral v Ljubljani in bil leta 1874 posvečen. Deloval je v Novem mestu in Ljubljani. Kot glasbenik je bil skoraj samo sodi med najvidnejše trpljenje skladatelja. Zvonovi so zapeli, pretanko na kolini, noč božična, ostija je najsvetejša, kot po mrzli studenčini, so samo ene izmed njegovih. Zapel nam bo mešan izbor Marija Nebovzetež je dožave. Pod vodstvom robotkinje Ksenije Kozjer in organista Janeza Kozjeka nam bodo odpeli pesmi Jožeta Grošta, prvi advent in Jozefa Kruparja v večnem žalu se presreče, kjer bo solistka Urška Pavlič. Thank you.
se je leta 1904 rodil v Mariboru. Teologijo je študiral v Ljubljani in bil leta 1928 posvečen. Glasbo je študiral pri Kupolinu Zatlerju in po njegovi smrti prevzel vodstvo kora pri Marinem poznanjenju v Ljubljani. Pred vojno je služboval tudi v Kamniku. Med vojno mu je uspelo priti v Rim, kjer je doktoriral kot prvi Slovenec na Papeškem inštitutu za crkveno glasbo. Najbolj mu bomo hvaležni za njegov Oče naš, znane pa so tudi njegove pesmi in ljudske pesmarice Tridi ljubi Jezus, Marina sedem žalosti, njegova je tudi otroška Angelci sopajo. Med mešanimi zbori pa je najbolj znana Počivaj milo deklice. Z skladbama Jožeta Drošča, drugi advent in Alojzija Mama, bodi nam pozdravljena, se nam bo predstavil mešani zbor Marije Vnebovzete, Ljubneje Brdo in mešani zbor Mišen Vida, organist Lojze Pesir, porobotkinja Štela Mink. Oh.
Frančiškanov. Bil je izredno plodovit skladatelj. Naj naštejem samo nekaj njegovih pesmi. Zemlja mi ne požaduje, Jezus premagavec slova, Beli kruh in kelih zlati, bodi nam pozdravljen. Kot naslednji se nam bo predstavil mešani zbor svetega Mihaela iz Menša. Zrosite nebesa, dežujte Boga, Matije Tomca in Marija, Petra Žankarja v priredbi Janeza Lastrana, bo nastopil kot solist med srednjimi Dunaj Hribar. Organistka Ana Kešnar, zborovodja Andrej Levc. Please.
prepoznana je njegova božična sveta moč. Le ena zvezda gori in maša v ljudi Gospoda. Mešani zbor župnije Moravče, nam bo zapel skladbo o sveti devici Antona Nedveda za tenor solistov Milanom Kunavarjem ter psalem 88 patra Vandelina Špendola. Organist Dominik Štefan, zborovodja Alojzij Štefan. Thank you.
gimnazijo je obiskoval v Vržeju, teološko fakulteto po Torinu, leta 1934 pa je bil posvečen v Trstu. Bil je vzgojitelj v salezijanskih zavodih. Po vojni je deloval na Koroškem. Njegovi sta strati, planica Svetina in v svet se danes radosti. Kot naslednik se nam bo predstavil mešani zbor župnije Radoš. Z skladbama Petra Jereba že pada mrak v dolino, Trmatije Tomca vso zemljo tema krije. Organist Uroš Pele, porobotkinja Anja Horvat. Oh,
Zanosa, ali eden prvih, ki so glasili tekste v slovenskem jeziku, je bil Gregor Zeitar. V istem letu sta bila rojena tudi Vinko Vodopivec in Lancej Kimovec. Prvi samouk, drugi pa s končanim študijem glasbe in gledališke umetnosti ter s doktoratom teologije. Jože Klemenčič, ki je nekaj mesecev deloval tudi v Mengšu, in Matija Tomc, ki ga na Domžalskem, upam, vsi dobro poznamo. Odrasli pivski zbor župije Janša se nam bo predstavil za skladbama o Jezus naš odrešenik Gregorja Zapošnika ter darovanje iz Marijine maše Matije Tomca. Organist Peter Pogačar, zborovodkinja Katarina Birka. Yeah.
večino stran je napisal za borbe. Vendar ga pevci cenimo tudi zaradi odličnih morovskih pesmi. Slovenska himna Mariji, Marijasko življenje, Angelsko petje, Večerni zvon, Je mrak končan, so ene izmed mnogih, ki so bolj znane. Drugo obletnico pa povedmo na sobo mešanega zbora iz naše nekranje skupne župnije Dom, ki se nam bo predstavil za skladbami Matije Tomca, Rosite nebesa, da želite Boga, ter Lojzeta Lava, pozdravljena zemlja in blagoslov. Organistka Jana Radošek Starbek, zborovodja Marko Starbek.
je 50 let od smrti Stanka Premrla. Rojen je bil v Podnarju leta 1880. Teologijo je študiral v Ljubljani, glasbeno izobraževanje, pa je po Ljubljani nadaljeval na Dunaju. Premrl je eden najpomembnejših mož slovenske cerkvene glasbe 20. stoletja. Objavil je preko 2000 del. Kdor ne pozna njegove, bo nižno tukaj poprekljivo ali v srečni dom nad zvezami. Kot zadnji se nam bo predstavil moški zbor župnije Moravče. Zapeli nam bodo zveličar predik nam na svet Angelika Hribarja in O gospa, o mati moja, Silvestra Mikričiča, zborovodja Alojzij Štefan.
občutje, ki smo ga tudi deležni s prebevanjem tukaj v cerkvi, ki si tako želimo. Te dni pa kliče nas adventni sveti čas pred Zlate Žnjevice, ki lahko posveti vsata besedila, ki jim so šla naših src Bogu na čas. Hvala, da ste nam to pričarali, hvala, da bojate. Moj glavni pomočnik reče, to so delo izvoli. Delo, ki se ustvarjamo skupaj bogoslužjem, ne v koncertu, ampak smo skupaj bogoslužjem in tako zdaj dajemo Bogu čas z našim bitjem. Naj vas Patricija, ki je prejšnji teden budovala še naprej, podpira in so našo zadevanju za lepoto cerkvene glasbe. Čutim na dožnost, da se v našem srečanju zahvalim gospe Mintim za njeno delo, prijave, kako bodo zvoli postopali, kako bo se to ne poteklo, da bi se, ki bi se pripravljalo, da vse grem za mesto uvrone za vaše opravljeno delo. Ste nas spekli in boste posredili.